Živjo. Moje ime je Urška, ti se pa nahajaš na YouTube kanalu Svet užitka. Tu sem zato, da ti bom preko raznih nasvetov pomagala do prave erotične igračke ali pa do odgovorov na nekatera vprašanja, ki jih imaš v zvezi s spolnostjo. Če vam slučajno prek teh videosebin ne bi odgovorila na vaša vprašanja, vas vabim, da karkoli vprašate po raznih družbenih omrežjih, ki jih imamo, ali pa kar osebno v naši trgovini, ker vam bomo z veseljem pomagali. Sedaj te pa vabim, da se naročiš na naš kanal in si v koraku s časom v erotičnem svetu.